Lepo pozdravljeni. Danes bomo pogledali malo čez mejo, kajti če ste mogoče opazili, lahko sicer tudi v Sloveniji berete revijo Galeb, ki pa nastaja v Trstu. 70 let letos praznuje in zato sem v studio povabila urednika revije Mašo Ogrizek in Ivana Mitrevskega. Lepo pozdravljena. Živijo. Torej, 70 let, čestitke, dobro izgledata za 70. Lahko mogoče za začetek povesta, kdaj, kako se je to v bistvu začelo? Kako to, da lahko 70 let revija, ali je bila ves čas v slovenščini, torej obstaja na tržaškem ozemlju? Ja, zagotovo kot prvo, zagotovo je bila ves čas v slovenščini, ves čas je bila cela v slovenščini, ves čas je bila namenjena slovenskim bralcem, posebej učencem v osnovnih šolah slovenskim učnim jezikom v Italiji. In prav pobuda za to revijo je prišla iz strani šolnikov, ki se jim je zdelo, da jim revij v slovenščini manjka in da jim manjka neke vsebine, ki ni toliko učbeniška, šolska, pedagoška, ampak so si želeli nekaj, kar vsebuje stripe, naloge in zgodbice in tako je nastal Galeb. In tudi, če pogledate starejše revije, tudi tisto čist prvi letnik, tudi v tej reviji so že bili objavljeni stripi, bile so objavljene naloge in v resnici v 70 letih skoraj da ni prav velikega napredka na ta način. No, torej, bili so že stripi, ker recimo Milko Bambič, eden od prvih ali mogoče prvi slovenski stripar, je recimo za Morčka Bucibuja delal z podnapisi, pod slikicami, ker je menda sam hotel narediti strip že povsem z oblački, ampak mu uredniki niso pustili. Torej, tukaj pa recimo to že ni bil problem. So to neki klasični stripi, tudi v tisti prvi reviji imajo oblačke, gibalne črte. To. Ne, tudi v Galebu se je strip razvijal po tej isti poti. Stripovski oblaček je prišel malo kasneje. Večina tega na začetku je bilo objavljenih točno v tej različici stripa, protostripa, če želiš. Se pravi sličica z besedilom pod njim in te sekvence so bile dolge od 4 do nekje 7-8 strani v vsaki številki. Milko Bambič je Bucibuja narisal v 20-ih, ne spomnim se točne letnice, tako da še ni bil jasno ta strip objavljen v Galebu. Je bil pa Milko Bambič naš prvi stripar, tudi eden od pobudnikov nastanka revije Galeb. In dolga leta tudi njen tesen sodelavec, tudi njegovi stripi so bili objavljeni notri in je celo življenje objavljal v reviji Galeb. In tudi smo si privoščili v tej naši ediciji, zdaj izhaja en strip, ki se imenuje Medved in miška. In Medved in miška v vsaki epizodi obiščeta nek kraj, pa spoznata neko osebo, relevantno za te kraje in v enem od teh stripov se spoznata tudi z Milkom Bambičem. Tako da smo se mu na tak način tudi poklonili. Zdaj, kako sta pa vidva recimo prišla zraven? Nobeden od vaju ni Tržačan ali zamejec, se pa ti, Maša, ukvarjaš s pisanjem knjig za otroke, ti jih pa predvsem rišeš in rišeš tudi stripe. Kako sta torej prišla zraven? V bistvu sta oba dva začela kot avtorja. Jaz mislim, da je natanko 10 let, da pišem za Galeba. V bistvu je to prav moj pisateljski začetek. No, jaz sem svoje prve tekste 10 let nazaj začela v Galebu objavljati. Potem je pa dejansko bilo neko naključje, da sem se 2 leti nazaj mislila preseliti v Trst. In ta v bistvu osebna okoliščina jaz sem vedno sodelovala in z bivšo urednico, pa tudi z Martino Kafol. V bistvu so oni malo bolj name začeli misliti tudi kot na možno urednico, ker sem pač se mislila v Trst preseliti, ampak tudi potem se drugače obrnili, se nisem, ampak danes je v bistvu mogoče revijo urejati tudi nadaljavano. Tako da jaz sem zelo, najprej so meni ponudili, da bi najprej urejali, ampak smo se kmalu odločili, da bom urednica, jaz sem pa Ivana takoj na začetku. V bistvu je bil to, v narekovajih, moj pogoj. Se mi zdi,
Prej ni imela revija Galeb likovnega urednika, meni se zdi, da je to nujno, ne? Da mora biti likovni urednik, pa vsaj 2 urednika. No? Tako jaz, Ivan je likovni urednik, pa tudi moj sourednik. Ti nujno potrebuješ sogovornika, če hočeš revijo delati, se mi zdi, eden je res minimum. Tako da sva midva z Ivanom skupaj začela. Sta naredila takoj kakšne spremembe? Ja, drastične. Mislim, da je kar, mogoče beseda drastična, pretirana, ampak šlo je res za temeljito prenovo. No? Tako, če se izrazim politično, ni šlo za reformacijo, ampak kar revolucijo na en način. Od koncepta, izgleda, zasnove, vizije, v bistvu so res, format je ostal isti, del sodelavcev je ostal isti, ostalo je recimo, poslanstvo je ostalo isto, da to je primarno revija zamejcev, samo da midva malo to na en drug način mogoče interpretirava, kaj to pomeni. Ne? Prej je bil mogoče fokus na tem zamejstvu v smislu, da so bili avtorji večinskoma zamejski, midva sva presodila, da jih čist iskreno povedano ni dovolj tako dobrih, da bi celo revijo nosili. Se nam je zdelo veliko bolj smotrno, da razširiva ekipo, tudi z nezamejskimi avtorji, se tudi prej smo bili, se sva midva, ampak v večji meri. Zamejsko je pa prisotno tudi vsebinsko, recimo, kot je Ivan omenil, Medved in miška je lansko leto in letos je tematsko potuje po Primorski, celi Primorski pa tudi zamejstvu. Pač dava teme povezane z zamejstvom in avtorji, ki so zamejski, sem jih jaz kot urednica posebej nagovorila, naj vnesejo lokalni kolorit. Ne vem, da je pesem o buri, zdaj kot vidiš je naslovnica Barkolana. Potem jaz sem avtorica stripa Šapa, ki smo ga postavili v obmorsko, pač imaginarno obmorsko mesto, ki se imenuje Prst, ampak je jasna aluzija na Trst. Potem so v letošnji sezoni notri uganke meščanke, ki se dogajajo. Uganka je vedno zastavljena tako, da je lahko univerzalen odgovor, ampak v ilustraciji, ne vem, če je odgovor banka, če je odgovor pošta, je vedno konkretna banka iz Trsta, konkretna pošta iz Trsta. Ker je to še vedno namenjeno predvsem zamejskim šolarjem, se mi zdi zelo pomembno, da se oni lahko identificirajo s tem domačim okoljem. Ne vem, čisto, se mi zdi, da jim je lepo, da vidijo, da je to revija, ki izhaja v Trstu, da je res primarno njim namenjena. Ne? Pa tudi vsem ostalim, seveda. Ti še ti kaj dodali? V prvem letu, ko sem prevzela zadevo, bi mogoče bilo smiselno omeniti, so obiskala precej teh šol, spoznala vse, pa veliko mentorjev, ki uporabljajo Galeba pri pouku, spoznala bralce in bralke, se z njimi pogovarjala, da so dobila občutek, s kom v resnici imava opravka. Teh šol je precej, teh učencev je precej in so zelo različnih starosti, zelo različnih statusov, iz zelo različnih okolij prihajajo. Pa tudi jezikovno, jezikovno so, slovensko sploh razumem. Nekaterim je slovenščina materni jezik, nekaterim je slovenščina eden od maternih jezikov, nekaterim je slovenščina popolnoma tuj jezik. Tako da je vse to treba upoštevati, poleg tega pa je ta revija namenjena učencem od 1. do celo 5. razreda. Se pravi, v 1. razredu, ko pridejo otroci skoraj da še iz plenic v šolo, se opismenjujejo, do 5. razreda, ko so otroci že v nekem predadolescentnem obdobju. Se pravi, gre za dve zelo široke demografske razpone in vse to so morala vzeti v obzir, ko sva delala to revijo. Tako da en del, pa se trudiva vedno biti enostavna, razumljiva, ampak obenem tudi ne otročja, ampak še vedno zanimiva tudi za naše starejše bralce. Ja, to je res, ta stik je zelo pomemben, kaj Ivan omenil, to jaz sama priznam, je hecno, ker sem v isti osebi avtorica, pa urednica zdaj,
Jaz sem bila recimo kot avtorica, sem zdaj vidim za nazaj, ne sem prekompleksne tekste dajala ob stiku zdaj s publiko. Tako da to je bila ena od sprememb, ki smo prej omenili, kakšne so bile spremembe, je bilo narediti bolj res revijo kolažno, brikolaž različnih stvari. Se pravi, da so več prispevkov, pa krajših. Na en način, kot je Ivan rekel, res kar širok razpon starosti pokrivava, zato je vsak od tekstov zastavljen tako, da je več nivojsko branje mogoče. Ne vem, otrok bo lahko gledal manjši, šolar bo gledal v bistvu ilustracije, pa tiste manjše, recimo oblačke ali pa bolj uganke. Starejši bo pa tudi pri teh na videz preprostejših nalogah, ki je vedno, ali se nekako naveže potem v nalogah. Tako da se mi zdi, in iskala sva neko tako razmerje med inovativnostjo, tudi drznostjo, ampak predvsem pa tudi veliko zafrkancije, take, da rečem, žlahtne zafrkancije, to je kar najno vodilo. Pa le filozofijo študirati. Ne bo žlahtne zafrkancije. Saj ravno v tem obdobju, v času, ko praktično vsi gledamo v telefone, v ekrane, zaslone vseh vrst, je verjetno delati revijo pravi izziv, sploh takole za širok razpon. Je mogoče potem ravno ta nek slikovni del, ki je zelo, zelo bogat tukaj, tisti, ki mogoče še malo bolj pritegne k branju. Kako recimo potem, a to sami povežete, najdeta vidva, avtorje, pa jim rečeta, to bi imeli, pa tukaj bi imeli to slikanico, jih torej sama najdeta? Ja. V bistvu, zdaj sem pred kratkim zasledila še en filozofski koncept, reče se, da se tudi literarna besedilo v bistvu kurirajo. Ampak res, se mi zdi to kar primeren izraz. V bistvu zdaj lansko leto so bila malo vržena, res, kot bi rekla, v morje, v to revijo, in dokler nimaš ti kar velike zaloge avtorjev, dobre, močne ekipe, pa velike zaloge tekstov naprej, težko vzpostavljaš, pač daš noter, kar imaš, ne. Potem po tem prvem letu, ko smo se ogreli, v bistvu so dobila tudi, lahko rečemo, malo samovšečno, tudi nek renome in sva lahko povabila tudi, rečemo, tem boljše, bolj uveljavljene avtorje, oziroma so celo sami že javljajo. In potem zdaj, ko imamo res velik nabor avtorjev, avtoric in tekstov, potem to je pa najlepše delo. Ivan spoznava, lahko pove sam, likovno, res, pri likovnikih je tudi, ali je bolj poetičen v risbi, ali je bolj humoren, lahko je tudi, se mogoče hecno sliši, ali pa Ivan kdaj reče, enemu avtorju, avtorici ležijo bolj živalski liko, enemu človeški. In potem, ko res dobro spoznaš avtorja in z njim delaš, ko imava mi do teksta in to res mesecev naprej, potem lahko res fine ekipce delava. To mogoče lahko Ivan kaj bolj razloži. Mislim, da vsak avtor, vsak ilustrator ima neko svojo poetiko, nek svoj način pripovedovanja, tudi kot urednik. Moraš znati predvsem prebrati ilustracijo in prebrati ilustratorja, se tudi z njim pogovoriti. Jaz jih čisto vse, preden začnejo delati, se rad z njimi slišim, če jih ne poznam odprej, in se pogovorim in jim postavljam na videz banalna vprašanja. Kaj bi rad počel? Zakaj bi rad risal za otroke? Kakšna besedila zdaj bereš? Kakšna besedila bi rad ilustriral? In take neumnosti, ampak v resnici so to en tak nabor osnovnih informacij, s katerimi potem lahko mu dodelimo nalogo in jo izpolni lahko potem. Trudiva se, da ne bi z to revijo rasli samo otroci, otroci z njo na Tržaškem, Goriškem rastejo že 70 let. Midva bi tudi rada, da z njo rastejo tudi avtorji in da v njej avtorji dobijo nek prostor in bi jih rad, to je močna beseda, vodil skozi ta del njihove kariere. Jaz jih urednik v resnici ne vodi nikogar nikamor, urednik pove in mogoče usmeri, pokaže, izpostavi, avtor sam naredi naprej, vzame te nasvete ali pa jih ne sprejme, kakorkoli. In bi rada, da iz te revije ven, da bi
prišli ven, da bi not stopili avtorji, ki so začetniki, in ven stopili profesionalci. In do neke mere nam to zaenkrat uspeva. Trudva se biti odprta do ilustratorjev in pisateljev, pesnikov, ugankarjev, tako da jih ves čas vabiva v svoje vrste. In bom jaz rekel, mogoče še to, najboljši avtorji so tisti, ki so mladi ali pa na začetku svoje kariere, ki bi se radi uveljavili, ki se jim zdi, da morajo zagrist in preizkusiti se in se tam je največja motivacija. Motivacija, ambicija je močna in zelo rada dava prostor takim avtorjem. Sicer ob njih so tudi, bom rekel, uveljavljeni slovenski avtorji, ampak bi rada, da imava, tudi bi rada, vsaj jaz bi rada, da ko enkrat prelistaš revijo, da je že na prvi pogled jasno, da gre za nek drug nabor avtorjev, neko drugo estetiko, kot je naprimer v Cicibanu ali Cicidoju. In bi rada, da ima ta revija tudi nek svoj značaj že na prvi pogled. Bi pa rekel, si še vprašala, sprašuješ toliko široka vprašanja, da nimamo druga, kot da gobezdava tle na veliko. Si spraševala glede digitalizacije. Danes je res vse digitalizirano tako ali drugače, ampak jaz mislim, da telefoni in tablice in tudi računalniki niso prava pot za vzgojo in izobraževanje. Jaz mislim, da je vseeno, da se človeški otrok, človeški posameznik največ nauči, ko nekaj prime, ko nekaj proba, ko nekaj ustvari s svojimi rokami. Mislim, da samo neko tapkanje po ekranu jih naredi s časoma za precej nesposobne ljudi. In ves čas spodbujava, že obstoj te revije spodbuja otroke, da primajo v roke, da si preberejo, pogledajo, tudi se z našimi krasnimi tiskarji nam vedno dajo tak lep na vtip, zelo prijeten papir. In se trudimo, da jih tudi spodbujamo z vsebino, da zadeve primajo, narišejo, izpolnijo in nekje 1/4 revije je tudi namenjena temu, da nalogam. In ko greva po šolah, sva zelo vesela, ko vidva, ko izvlečejo iz svojih neurejenih torb, ki so tam nekam nametane na kupu v kotu učilnice, izvlečejo galeba in ga pokažejo, in včasih imajo res popolnoma popisane te galebe in zmečkane, polite, in se mi zdi, da takrat so midva najbolj srečna in takrat je tudi revija najbolj srečna, ker so jo otroci uporabili. In mislim, da je to prava pot pri rasti in vzgoji, otip, dotik, premikanje, gibanje, ustvarjanje, ne pa digitalizacija. Zdaj, ko že govoriš o vzgoji in izobraževanju, kakšna je pa recimo politika glede tematik samih zgodb, stripov? Ker nekako se zdi, da otroke vse bolj in bolj poskušamo zavijati v vato, čeprav ravno te neke krute pravljice, kot so naprimer pravljice bratov Grimm, kjer si tudi Pepelka odreže prst, no ne ona, pol sestre. Ampak tiste so precej krute zgodbe. Zdaj, do katere mere je smiselno torej otroke povajno, kakšna je vaša politika, zavijati v vato, sploh v času, ko imamo 56 aktivnih vojnih konfliktov, hkrati pa jim predstavljamo same lepe zgodbice? Jaz v bistvu na vzgojo ali pa didaktično definitivno ne želiva biti. Kot je Ivan rekel, to ni še en učbenik. Mislim, da je to že na prvi pogled vidno. Je veliko teh, kot sem rekla, zafrkancije, na videz lahkotno, ampak ne, se pa tudi včasih posredno ali pa direktno so tudi težje teme. Jaz v avtorsko avtonomijo ne posegam na ta način, da bi naročala tekstov. Jaz recimo povabim, ko vidim celoto revije, jaz recimo vidim, veliko imam živalskih, potrebovala bi kaj, kar govori o vsakdanjem življenju ljudi, recimo.
Pa predvsem vidim glede forma, žanra. Ne? Če vidim, imam cel kup ugank, vem, da mi manjka daljših tekstov, pa obratno rabim kratke zgodbice, da bi prav, ne vem, taka navodila dejala, to nimam navade. Mogoče, kar je moja filozofija, pa da rečem, pa peljem, je ne vata, ampak nagovarjanje, nek prikaz sodobnega sveta. No? Zdi se mi teh knjigah, pa predvsem revijah za otroke, sem bila tudi kot mama, no, se to je 27 let nazaj, ampak tudi zdaj še opazim, me preseneča, da je res velik del je, če karikirano rečem, tekanja po travi, pastircev, ne vem, to res ni več naša realnost. Ne. Tako da jaz sem najprej kot avtorica, ko sem začela strip delati, že v naslovu pove Lukas Bloka, ne, pač sem postavila svoje junake v eno tipično, kjer sem takrat živela, BS, sosesko v Ljubljani. Pač je univerzalno risano, ampak Miha Hančič, ilustrator, je dal tudi kakšne reference, ne vem, Stadion, Stožice, karkoli, ker se mi zdi, da sodoben bralec, jaz tudi, ko grem po šolah, ne, vprašam, koliko živi v blokih, če sem bolj na deželi, ni skoraj nikogar, ne, če sem pa v mestu, pa grejo vse roke gor, ne. Tako da bolj se mi zdi, da mora biti sodobna tematika, ta čas, ta okolje, to pomeni recimo, jaz tudi kot ustvarjalka ali pa tudi avtorje kdaj opomnim, ne vem, tukaj, ko imam strip, je včasih družina, kjer je mama ločena, enostarševske družine, ločene družine, v tem smislu bi rada, ne, nagovarjala otroka skozi to, kar se dogaja. Kar smo se z Ivanom enkrat pogovarjali, recimo, izginja, ne, to sem opazila kot bralca, kot urednika, kot avtorja, izginjajo res ene teme. To je recimo revščina, razredne razlike. In ko sem to v bistvu zaznala, ja, probam sama ali pa avtorje malo opozoriti, da se sami med vrsticami tudi to razredna stratifikacija, no, da se razred umesti, včasih kakšen spolni stereotip opazim, pa avtorjih opozorim, rečem, da si šel res preveč v klasično delitev, obrn, da bo na hec ali pa zrahlej, ne vem. En avtor mi je zdaj poslal tekst, kjer na začetku mama peče piškote, oče bere časopis, sem rekla res. Mislim, ne, da to ni cenzura, sem rekla, to je preobče mesto, ne, zlajnano, stereotipno, plus ni več res. In je dejansko spremenil, da na začetku sta oba na telefonih, na en način s tem tudi je fina samorefleksija, da smo tudi starši na telefonih, pa se potem fino zgodbica razplete, da grejo na izlet družinske. Ne. Ja, Dina Štampež-Mavc mi je pravkar poslala eno prekrasno pesem o vojni. Tako da pridajo, ne, ampak mi da se res drugo leto in se mi zdi, tudi v tem smislu se učiš, spoznavaš, mislim, da ni pravi način, da naročaš kot urednik tekste, ampak bolj, da spoznavaš avtorje, širiš nabor, veš, kaj koga zanima in jih vabiš. Ta, recimo, v narekovajih krutost bi na en dober način prišla tudi skozi ljudske zgodbe. Tega smo se do zdaj zavestno izogibali, letos smo mogoče se opazila eno prvo, Ne dekle, ne fant, ker se mi je pa zdela sodobna, ker jo lahko beremo zdaj kot tematizirane nebinarnosti, čeprav mislim, da ni bila tako na začetku mišljena, ampak ni samo to, je hkrati tudi zelo dobra, je na prvi pogled ljudska zgodba, če jo pa bereš zdaj s sodobnimi očmi, je tudi razredni konflikt, ne, se pravi ena dekle, ki je sirota, gre delati bogatemu kmetu, konča se pa tako na super način, da si vzame, kar si je zaslužila konja. Ne. In to so v bistvu, vidno kot urednika nastavlja ene teme, potem je pa zdaj odvisno, kaj to mentorji, pa starši in otroci s tem počnejo. Ne. Ampak vsekakor pa nasuje v veliko takih. Pozabila si pa, da na koncu letos imamo eno rubriko, kaj vse se lahko zgodi, ja, ki je prav namenjena temu, da se obravnava, ja, teme, ki jih mogoče spregledamo, ja, v tem zavijanju v vato, ja, in obravnava teme, kot so poplave, potresi, ločitve, bolezni, se pravi vse to, kar pač se lahko zgodi. In mislim, da je to zelo dobra tema danes, ko pač teh tem ne obravnavamo tako radi, zelo dobra tema za naše bralce. Ja, to je pa Ivan, avtor, prosti, da sem pozabila. Ja, to je res, s časom v bistvu zaveščaš, ne, zelo dobro vprašanje si dala, to je res.
Nevarno je zato, ker je to postalo samoumevno. Mislim, samoumevno, mi smo indoktrinirani v bistvu v kaj naj bi bila otroška literatura. V to smo indoktrinirani kot bralci, avtorji in uredniki. Ne? In zato se mi zdi super, da obstaja še revija Galeb, ker se počasi, to res ne gre tako, ne? Nekaj zastaviš, nekaj se pa učiš, pa organsko raste. Ne? Ampak se širi poetika, recimo, v primerjavi s Cicibanom, z Majčkom, kakorkoli ne, nek drug, ne samo nabor avtorjev, ampak nek drug res to, žmoh, no, kaj je. In to, kar se izpostavlja, je definitivno želiva, da bi bil eden od karakteristik Galeba, da je sodoben, pa da spušča marsikaj, vse je lahko. No. Moje kot avtorica, urednica, mnenje je, da je vse lahko tema, obravnavana, samo seveda na primeren način, za otroke primeren način. Ja. Obravnavate kdaj tudi tematike povezane z nasiljem nad zamejskimi skupnostmi? Ja, doslej še nisva, ampak bo najbrž tudi ta prišla na vrsto. Mogoče se sama ne počutva poklicana, da bi govorila o tej tematiki, pa bova nekako počakala, da se pojavi nekdo s svojo idejo, pa ga bova takrat vključila. Tako da... Ja, to, kar si na začetku vprašala, ne, ko sva prevzemala, jaz moram reči samo kritično. Mislim, jaz sem čutila, plus je, da sem avtorica, najin velik plus je tudi, da imava močne, rečemo, mrežo v Sloveniji. To lahko dava tudi zamejski skupnosti, zamejskim avtorjem. Najin manjko pa je zagotovo to, kar si zdaj vprašala, pomanjkljivo poznavanje. Kar se mene tiče, mogoče celo pomanjkljiva senzibiliteta do te teme, ampak če ne odraščaš v tem okolju, jaz bi se zlagala, če bi rekla, da to čutim, kako je, ne. Zato sva na začetku, res mislim, da prvi mesec, ko sva prevzela, ali pa drugi je bil v Primorskem dnevniku objavljen povabilo novim avtorjem in sva jih nekaj dobila in v bistvu mi da prav skozi mlajše ali pa skozi nove avtorje zamejske poskušava to, no, da oni poznajo to okolje. To je to, kar sem prej rekla, lokalni kolorit. Ne. Kar se tiče čist od življenjskega sloga, arhitekture, ampak tudi, kar si ti rekla. To je zagotovo ena tematika, ampak zaenkrat še nisva. Ne. Je pa dobra ideja za naprej. Ja. Saj koliko pa je avtorjih v zamejstvu, ker z leti se nekako zdi, da v bistvu slovensko govorečega prebivalstva je vse manj. Vse manj jih govori slovensko, vsaj v vsakdanji rabi, če že ne v šolah. Torej, koliko je teh avtorjev, ki sami zase tudi rečejo, ja, da so slovenski avtorji? Ilustratorjev imamo predvsej, od starejših, Marko Kravo z nami sodeluje od starejših. Potem sta še dve pesnici, Mira Sušič pa Sturman, ne? Sturman. Potem se pa na ta razpis se pa javlja še ena mlajša učiteljica, Janika Škerl. Z njo delamo rubriko abecedi, ona je tudi učiteljica, zato se nam zdi tudi fino, da ona najbolje pozna tudi svoje učence, nivo dojemljivosti. Z likovniki pa mogoče tudi s tem povezano, v resnici, da ni jezika, ne, da je podoba, to je pa kar močna ekipa. Bom jaz rekel, da so jih kar uspela ene par dobrih, odličnih ilustratork najti, ali pa bom rekel ilustratork, ki so potencialno odlične in jih objavljamo redno v reviji. No. Ne vem, ena od njih je Karolina Trampuš, ki se jo bralci poznajo, ker je skoraj vsaki, mislim, da je kar v vsaki številki in se nekako trudiva, da bi postala, bom rekel, slovenska ilustratorka, ne neka zamejska posebnost in da jo ne bi posrkali te kreativna industrija iz Londona, New Yorka, kjerkoli že, ne, ampak da bi delala tudi za slovensko publiko. Potem je par študentk, pa mlajših avtoric, govorim o ženskem spolu, ker so vse pač ženske, ki so se javile na ta razpis, pa videli, da sprejemamo nove avtorje
in jih poskušamo nekako usmerjati. In mislim, da čez par let jih bo pač še malo več. No. Drugače, zamejski ilustratorji so že večkrat gostovali v Ljubljani. Zamejski ilustratorji iz revije Galeb so imeli pred 3-4 leti razstavo v Vodnikovi domačiji. Sredi korone, super termin. Ja. Mislim, da je bilo res Ja. sredi korone. Imeli so smolo, kar se tega tiče, tako kot mi vsi, ne. Ampak so tudi številni od njih sodelujejo s slovenskimi založbami, tako da niso taka redkost. Je pa res, njihovo število se zmanjšuje iz različnih razlogov. Eno je pač ta pritisk, ki ga po moje čutijo. Drugo je tudi to, da ta del Trst in Tržaška niso več toliko pomembni. To je bilo nekoč pomembna luka, pomembno pristanišče, zdaj je v bistvu to brez svojega, bom rekel, srednjeevropskega zaledja, je to pač eno mestece na obali in tudi sam Trst ni več znotraj italijanske države toliko pomemben. Tako da tudi zaradi tega pač ljudje odhajajo, novi prihajajo, ali kako bi rekel. Če gledate, ne vem, leksikon slovenskih pisateljev in pesnikov in pogledate v 19. stoletju slavni slovenski pesniki, če se jih ni polovica rodila v Trstu ali pa blizu Trsta, danes pač Trst ni več tako žarišče kulture. Tako da tudi to prispeva k temu, da toliko avtorjev tam ni. Bazen je majhen, ampak vseeno mislim, da se še vedno zelo dobro držijo in da še vedno imajo ilustratorji neko svojo mini sceno. In ne bom preveč razglabil, pač odprite revijo Galeb, pa si jih poglejte. Govoril si predvsem o ženskem spolu, kaj pa Jurij Devetak trenutno, da ne rečem velika zvezda zamejske ilustracije? Zlati dečko zamejske ilustracije, pa za nas nažalost ne dela. Ne zato, ker bi bili z njim skregani, z njim se odlično razumemo. Jaz mislim, da je Jurij krasen dečko, vedno sem vesel, ko ga srečam. Tudi rad pride na naše uredniške sestanke, čeprav pač nič ne prispeva reviji, ampak pride pozdraviti in spite pijačo. Jurij Devetak dela predvsem za odraslo publiko, pa ga zato zelo težko umestimo v našo revijo. Poleg tega pa je zdaj svojo Nekropolo in svojim nadaljnjim projektom dela eno risanko, mislim, da je zdaj zaključuje. Mislim, da dela eno knjigo spet mladinsko knjigo skupaj s Tadejem Golobom, če se ne motim. Tako da ima polne roke dela in smo srečni, če nam kakšno čičko, čačko nariše na vsake toliko časa, kaj več pa žal nima časa. Ampak ja, Jurij Devetak je eden od teh nekdanjih Galebovcev. On je prvi njegovi objavljene ilustracije so bile ravno v Galebu, še pred najnim časom. In tudi on je eden od teh ljudi, ki so zrasli iz te revije. To pomeni, da ko postanejo profesionalci, potem se jih znebite? Ne, je pa tako, da pa je revija ne more... To je naraven razvoj avtorja. To je naraven razvoj. Revije skoraj nikoli ne more biti tako dobro plačane kot druga dela. In če se grejo, potem ko uspejo, lahko izbirajo, kje bojo delali, za koga bojo delali, in ponovadi revije niso na prvem mestu, kot prvo zaradi tega, ker so pač cenovno niso tako dobro plačani honorarji, niso tako dobri honorarji, kot drugo nisi tako izpostavljen na tak način. In kot tretje, kot v primeru Jurija, jih mogoče ne zanima več risati za otroke. Pač najdu neko svojo publiko, neko svojo estetiko, ki jo pač fura nekje drugje. Juriju želimo vso srečo, kadarkoli se lahko vrne v domače gnezdo.
gnezdo, ker ste galebi. Ja. ne? Smo galebi, seveda. Ja, menda, da je kar 70 galebov v tisti okrogli številki. Po skritih, ne? Sta jih preštela, jih je bilo res 70 na koncu? Jih je bilo 70, kdor ne verjame, naj jih prešteje. Ja. Ja, to je ena od luštnih stvari, se mi zdi, no, to je pa res gre velika zahvala Ivanu. To je najlepši del, se mi zdi, revije, je, da res ne daš samo tekstov noter, ampak da začne, zato je zelo pomembno, da jih pravočasno dobiva, da precej naprej načrtujeva. Potem se pa začne, to je res pa iz uredniškega vidika, je to najbolj tako sladko delo, luštno, je to, ko se pa pol začnejo same od sebe neke povezavice delati. Jaz sem na začetku, ko sem prevzela, imela idejo, da bi bile nekaj številk na leto tematskih. In sem tudi lani začela, čisto prva je bila na temo barv, ampak sem potem videla, da to ne deluje, ker se avtorji preveč jih usmeriš. In potem dobiš take tipske ali pa stereotipne rešitve. Veliko avtorjev ti dobi isti preblisk ob temi. In je veliko bolj za svobodni, potem pa ti, ko dobiš material, lahko vedno, skoraj vedno vznikne neka rdeča nit, jo daš skupaj, Ivan jo pa potem z ilustracijami ali pa na en način dal naloge, kot je tukaj v tem primeru, naštej galebe. Vedno je neka taka stvar, da bi šla ena nitka čez celo revijo. No. Sicer pa ob 70. obletnici mogoče načrtujete tudi še kakšno posebno praznovanje? Midva sva, kaj se reče temu satelita, mislim čistko. To organizacijo pa organizirajo na Založništvu Tržaškega tiska Martina Kafol in Petra Mezinec. Praznovanje bo, in sicer 18. december, če se ne motim. Bolj, mislim, da je res en tak ples, zabava, ampak pravzaprav, ker je jedro ekipe, to bi pa bolj one dve znali odgovoriti. Bo neko tudi v smislu srečanje avtorjev, zabava. Veliko bojo šli po šolah potem, maskota se dela, no to veva. Lansko leto je imel Ivan na zadnji strani en strip, rekel se mu je Gospod Galeb. In ta Gospod Galeb bo zdaj tudi zaživel. Maskota v Lutkovnem gledališču Maribor ga izdelujejo, tako da to bo ta Galeb maskota, bo obiskoval šole, bo tudi nek tak ustvarjalne delavnice. To bo pa res Tržaška ekipa vodila. Torej, ne boš se ti oblekal v Galeba? Nisem rekel, da se ne bom. Mogoče se bom, mogoče se ne bom. Nihče ne ve, kdo je pod masko. Tako da bomo videli, kako bo. Okay. Kako pa je sicer revija recimo na tej strani meje sprejeta? Ste tudi tako razširjeni kot po Tržaškem? Kar se naročnikov tiče, ne še, ampak tako dober glas pa res, da se širi. Naša specifika je, ena od specifik je, da je res veliko stripov not, to je striparska revija. Mi da kar, kot skozi govorila, na eni strani se skozi revijo vzgajajo bralci, ampak tudi avtorji. Najna vizija je, da mogoče bi rekla, da podobno funkcijo, kot ima recimo Stripburger za odrasle avtorje, mislim, striparje za odraslo publiko, ne za odrasle, se mi zdi, da bi želela, da je Galeb za avtorje za otroke, striparske avtorje za otroke. To je v bistvu najbrž sama, veš, relativno slabo razvito področje pri nas, posebej scenaristov blazno primanjkuje tudi. Tako da to zdaj prav vzgajava, iščeva, formira se eno jedro, tle mislim, da je Manco Krošelj sva res odkrila, to je njen striparski prvenec, pa se mi zdi, da je narejena avtorica, meni se zdi vrhunska. Dora Kaštrun je letos, ki je imela prej Žabce, ampak to so bile te kratke forice, zdaj prvič, da ima daljšo formo, da pele en lok pripovedni. Z njo sodelujeta tudi pri tem novem detektivskem stripu, kaj ne? Tako. In to, zdaj, če seštejemo, to se pravi, imamo 2 strip serije po 4 strani, potem še Medvedniška, ki je nekaj tudi striparsko zasnovan, pa še Kranjčan ima Gosta Hosto. In na koncu imamo, ne vem, bralci, ki zdaj berejo Galeba, se ne bojo spomnili, ampak ko sem bil jaz njihovih let, ko si kupil revijo, si imel na koncu ponavadi en kratek strip, tako da zdaj tudi oponašamo to
formo, tako da je tudi še na koncu, na čisto zadnji strani, na zadnji platnici, vedno en kratek strip, ponavadi brez besed. In mislim, da je prav to je recimo ena od specifik te revije, zaradi katere je precej priljubljen zdaj tudi, ko si vprašala. Ker je neka novost, ne? Pri nas je sigurno Ciciban ima posebno mesto, ampak tukaj ne gre za ali, jaz bi rekla kar in Nina. Ciciban pokriva en tudi žanr, skoraj pa eno poetiko, res tukaj imamo pa res veliko stripa, pa še drugo. Pa tudi ena od specifik so tudi te naloge. No? Vrhunsko narejene, tudi zahvaljujoč Ivanu, ker so res duhovite, prima oblikovane. Ne res, ta del, no, da je tako obsežen, pa tako super domiseln. Jaz bi rekla, če bi izpostavila dve stvari, po katerih se loči od vseh ostalih revij, so naloge in stripi. Tako da, ja, jaz dobivam super odzive iz terena. Naročniki pa to je pa tek na dolge proge. Kapljajo, veča se ta naročniška baza v Sloveniji. Uspeli smo se dogovoriti s knjigarnami, tako da ga lahko kupite zdaj že marsikje. Trudiva se z nekimi promocijskimi akcijami, ali kako bi rekel, delavnice, organizirava obiske, kjer predstavlja to revijo. In počasi se nekako prebijava tudi v Slovenijo, ali kako bi rekel. Je pa res, da je absolutno največji del naročnikov naših in bralcev so učenci na slovenskih šolah v Italiji. Ampak vsebine iz Galeba pa spoznajo tudi slovenski bralci posredno, ker del vsebin izide potem v knjižni obliki, ne samo pri ZTT, del je prav tako zasnovan, da prav serije premisleva na ta način, da so to potencialne knjige, neki so naši avtorji, da ostanejo pri ZTT, ampak del avtorjev pa izda tudi pri drugih založbah, to je bilo že prej, zdaj pa še posebej, tako da jaz Galeb razumem in Ivan tudi kot neke vrste katalog avtorjev. Vsak mesec ga prejmejo vse pomembne založbe, uredniki vseh pomembnih založb v Sloveniji. In dejansko so prišli do naju in so povedali, da res, da so pre Galeba odkrili nove avtorje, predvsem ilustratorje. In tako recimo najni odkriti, Teja Močnik in Manca Krošelj, se kdaj hecava, ljubljenki prvega letnika, ker si res, kot urednik si, saj jaz, to je zame blazno nova izkušnja, ker sem prvič, da si še bolj vesel kot zase, kot tvoj avtor, ki si ga ti na en način, čeprav je bil še malo mogoče na takih, da je delal negotove korake, pa si ga spodbudil, prepoznal, mu držal oporo v reviji in potem pridejo do svojih prvih knjižnih izdaj. To je prelep občutek, ne? Tako da se pravi, del vsebin pa avtorjev, tudi če ne poznajo bralci v Sloveniji prek Galeba, pa poznajo prek knjižnih izdaj. Mislim, da od tega v prihodnje še več. Zdaj, če sem prav razumela v pogovoru, preden smo vključili kamere, ali se pripravlja tudi knjiga, prav Galeb knjiga? To je pa čisto še, mislim, ne bo tako ime, ampak kot neka čitanka specifično Galebih avtorjev. To mogoče Ivan ti predstav, ker je... Ja, zdaj vsako leto bo ZTT, oziroma že zdaj to počne, izdal dve izdaji za otroke. Založništvo Tržaškega tiska je dosti skromna založba, nima te, bom rekel, majhna produkcija. Moči, pa jo morda ne poznamo toliko, kot bi jo lahko. Dva od teh naslovov sta namenjena otroški in mladinski književnosti in ta del od letos vodiva z Mašo. Prva knjiga, ki je šla, je bila Rime na veter, pesnika Milana Šelja, ki jih je ilustrirala, te pesmi je ilustrirala Tina Volarič. Eno od prihodnjih bo skoraj zagotov strip Lažninka, ki ga ustvarja prej omenjena Manca Krošelj, scenarije pa ji piše Maša. Tako da tudi sva razmišljala, da bi Stric pes bo Mateja Gomboc. Stric pes Mateja Gomboc in spet Mance Krošelj.
v reviji izhajajo pesmi o črkah abecede. Te je napisala tudi prej omenjena Janika Škerl, sicer vzgojiteljica v nekem vrtu, učiteljica v neki od teh šol. Ne? In ilustratorji njenih pesmi so pa vsi zamejski ilustratorji, tako da bomo to knjigo 2026 tudi izdali in mislim, da bo dobrodošel pripomoček v prvem in drugem razredu za učiteljice v zamejstvu in po mojem tudi pri nas. Tako da vsako leto 2 naslova in se bojo izmenjevale pesmi, zgodbe in pa jasno najljubša vsebina stripi. Tudi pa bomo zdaj, ker pa vse vsebine niso izhajale v rubriki in ne more čisto vsak avtor proizvesti serije, da bi jo lahko zapakirali v knjigo, so se odločili, da bo tudi najboljše zgodbe nekako ven izbrala in jih zapakirala v knjigo kot neko Galebovo čitanko. Tako, da so povedala plane do 2039. No, povejte mi pa zdaj še malo za nazaj, preden vaju spustim, kaj pa vaš najljubši spomin, anekdota z Galebom, revijo ali živaljo? Najprej bom najsvežejši. Zdaj, ko smo šla tukaj, tam na tržnici en galeb stopiti slov in je bil res kot neko čisto domočen, kot ena domača žival, noro. Prav raznežila sem se ga. No, to je najnovejši. Galeb je metafora, odkjer se ga spomnim, je seveda Jonathan Livingston Galeb. To sem jaz lani tudi, mogoče malo krinči, malo sladno pozivala avtorje, ne bo naša vizija, da bodimo Jonathan, da letimo skupaj res visoko. Motivacijski govor. Brala ga jaz nisem, ker sem že itak tok nazaj, pa vse en Ciciban, sem iz Škofje Loke. Je pa zame pomemben spomin kot na avtorico. Saj pravim, jaz vedno poudarjam, zato sem sentimentalno navezana tudi na Galeba. Jaz mislim, če ne bi bilo Galeba, se jaz ne bi izvalila kot avtorica. Zelo možno, da se ne bi, ker meni je prejšnja urednica Alina dala to možnost, da sem še kot neuveljavljena avtorica povsem objavila in to se mi zdi, da je zelo dragocena izkušnja, ker je relativno ni tako daleč nazaj, 10 let. Tako da jaz se še zelo dobro spomnim, kako je biti ta avtor, ki čaka, da mu nekdo da priložnost. Zato je od naju odzivana, to je res, kot je on že poudaril, pa jaz večkrat. Ena prioritet je najdati nove avtorje, dati prve priložnosti, ampak biti pa obenem tudi stroga. Midva zavohaš nek potencial, mogoče še ni realiziran, in daš priložnost, ki jo nekateri tudi ne izkoristijo. Žal in se potem poslovimo po enem letu, recimo, po nekaj sodelovanjih. Tako je. Jaz pravega spomina na to revijo ne morem imeti, ker je nisem bral. Jo poznam šele kot avtor par let nazaj, ko me je Maša povlekla not in sem ilustriral eno njeno zgodbico. Imam pa zelo lepe spomine na druge revije. Ko sem bil jaz otrok, smo otroci hodili v trafike. Danes tudi trafik ni prav veliko več in smo si kupovali revije in te revije so bile natiskane na groznem papirju, včasih bili prevodi totalno zanič, žblja produkcija, tisk je bil zamaknjen, nič podobno temu, kar danes počnemo, ampak vseeno, otroci smo imeli to noro radi. Res smo vse pomazali s kruhom, te revije smo si izmenjevali, prebirali in reševali naloge v njih, včasih si imel kaj za izstrišti pa sestaviti in to so zelo, bom jaz rekel, zame prijetni spomini. Jaz ne vem,
kako je danes biti otrok. Otrok nisem več, tudi moji otroci v resnici niso več otroci, tako da čas teče dalje, ampak se mi zdi, da pa vseeno ostaja, da je univerzalno zanimivo prijeti neko stvar v roke, neko revijo, ki je polna različnih stilov, različne vsebine, ki te vabi, da jo primaš, izstrižeš, narišeš, izpolniš, prebereš ali pa preskočiš, pa prebereš kaj drugega in ta nek občutek bi tudi rad prenesel sodobnim bralcem. Jaz imam še eno anekdoto, se mi zdi lušna. Kolegica mi pove, kako sodobni otrok, ne, midva niso več otrok, ampak se mi je zdela to ključno. Lani je Mateja Korbar Šibič je imela eno svojo strip, kako bi že naslov, Lenka in Žuža. Lenka in Žuža je bil. Ja. In mislim, da je čisto na začetku je pripovedal o tem, kako one dve tekmujeta v prdenju. In potem je povedala kolegica, da je njen sin popolnoma tak introvertiran in žal nepriljubljen v razredu, prav banži v smislu šikaniran. In on je pa te Galeba videl in ta strip in se spomnil in je rekel, mami, lahko to nesem v šolo. In je nesel v šolo in je bil pol en teden glavni frajer. Tako da imajo vpliv. Prineste Galeba v šolo in boste glavni frajer. Ja. No, ti si bil malo prestar, pa si raje potem narisal svoj strip o prdenju, ne? Mislim, kot rečeno, nisem več otrok, ampak še vedno imam nekaj otročega v sebi. Ja. Ja, super, se veselim tudi prihodnjih izdaj. Hvala, da ste se danes oglasili v studiu. Ko boste praznovali, pa nam le sporočite. Seveda, hvala. Tako, dragi gledalci, če še niste vzeli Galeba v roke, ga le vzemite, kot ste povedala, na super papirju je. Marsikdo ne mara tistega bleščečega in s tem ne boste imeli teh težav. Do prihodnjič, lepo se imejte in se vidimo spet na Megafon TV.